Moje ime je Tadeja Erzin Potočnik in sem odvetnica. Pred 5 leti sem začela plesati latinsko-ameriške plese s profesionalnim plesalcem. Ta način plesa me je popolnoma prevzel, saj sem obenem krepila svoj um, dušo in telo. Tako sem se odločila, da to radostno izkušnjo ponudim tudi drugim. S plesnima strokovnjakoma in odličnima plesalcema Majo Geršak in Damirjem Halužanom smo ustanovili ProM Studio 369, kjer vam v okviru 7 raznolikih programov ponudimo strokovno in zabavno krepitev umskih sposobnosti, izražanje čustvenih vsebin in seveda treniranje telesa na najbolj prijeten in osrečujoč način. Našo ekipo sestavljajo priznani slovenski in tuji plesalci in plesalke, ki so obenem tudi izredno skrbni in srčni trenerji, programi pa so zasnovani na način, da se kar najbolj približajo vsem vašim različnim željam in potrebam. Vabimo vas, da preizkusite našo uro za okus in presodite sami. Se že veselimo vašega obiska. Sem Maja Geršak, diplomirana profesorica športne vzgoje z več kot 20-letnimi izkušnjami na področju poučevanja plesa. Nisem več aktivna tekmovalka, sem pa nazadnje tekmovala oziroma plesala v oddaji Zvezde plešajo. Z obliko ProM sem se srečala 10 nazaj v Hongkongu in verjamem, da bo ProM kmalu navdušil tudi Slovenijo. Sem Damir Halužan, profesionalni plesalec latinsko-ameriških plesov, evropski in državni prvak, 2-kratni svetovni podprvak. Trenutno še vedno aktivno tekmujem, zadnjih 10 pa poučujem ples tako doma, kot v Aziji in v Evropi. Veliko izkušenj imam tudi s poučevanjem in nastopanjem v kategoriji ProM, katerega želim tudi prinesti na slovenska tla. Ples je moja ljubezen, učenje pa moja strast. ProM Studio 3 6 9 Vabljeni! Aj, moram takoj nadaljevati, mislim. Ja. Nimaš pauze, lej? Idemo še.